Vladimir Bojica. Dobra obramba za Goran Dragić, ali bodoval hitar, to je Goran Dragić. Pogledajte kako spretan je bil sadalja. Primeti iz razdalje. Na začetku se je bili res izvrsta med za tri točke, nekaj časa 5-7, no potem so ta med slovenski košarkari ustavili in na koncu recimo imajo Gruzinci razmerje pri trojkah 5-13, slovenska reprezentanca pa celo bolj.